Neko z teh čutim, da bo danes super duper dan. Vreme imamo, srečo tudi, gremo. Ej, a je mogoče Foksne trvet? Ne, nismo ga videli, saj. Ma, mislim, da mi je zmaknil računalnik. Tako se mi vsaj zdi, no. Robert, ko boš pozabil na to? Ja, ti pokažem na našo igro. Ej, jaz sem za. Smo mi pripravljeni? Ja! Igra, ki se jo bomo šli, je preprosta. Kdo lovi in koliko življenj imam jaz? Jaz bom pelikan, jaz lovim. Ja? Ja, in lovim vas takole. Če te ujamem, postaneš pelikan tudi ti. A ja, zveni zabavno. Kude, če ne postaneš pelikan, tako je, ne? Okej. Pa so redu, vembe. Pelikan. Huda igra, a? Toliko dobro, kar računalniške igrce, če ne še bolj. Zdaj nas pa že čakajo. A ja, misliš na koncert naš? Ja. A smo pripravljeni? Ja! A smo pripravljeni! Greva, greva! Zombi, čak, ja, ful smo hudi. Ste hudi? Skoč, a skočit moram. A ja, on ne skoče. A ja skočem. Zombi, sam gor moš. Sam gor moš. Pojedu te je. Zdaj pa zombi men. Zombi bo men. Čak. Ne, ni dobro. Je. Ne, ni. Ni. Kdo je zmagal zdaj? On? Ne, ja, on. On, ja, in Marko, skače, Marko, skače po zelenoj trati.
Ej, otroci, najlepša hvala, ker sem se lahko z vami igral računalniške igrice. Pa še bolj, hvala, ker sem lahko se z vami igral na prave igrice. Res nam je bilo veselje. A res? Ja. O, kako si zlad. Naš koncert pa je tudi super uspel, a ne? Je, ne? Ampak to zato, ker smo to mi, pravi prijatelji, a je tako? Ja! Yeah! Yeah!